Spoštovani predsednik Borod Pahor, spet ste si nekaj izmislili, tokrat domoljubje in spravo. Sprava to je le beseda, filozofija, teorija, doktorati, izguba časa. Lepo vas prosim, več kot 25 let poslušamo, kakšna sprava. Slovenci se moramo deliti. V Sloveniji je prepovedano reči že nekaj pozitivnega v tistem, ki ni na naši, moji strani. Mi moramo drugo stran, vedno sovražiti. Sicer nas izločijo, negativno vrednotijo, če si boljšega ne morejo izmisliti, pa rečejo, da smo nesposobni. V bistvu pa je tako malo potrebno. Samo to je potrebno, da gre predsednik države tudi na spominsko slovesnost kočevski rok, kjer so po vojni brez sojanja pobili domobrance, ki so jih zavezniki izame poslali nazaj dobesedno v smrt in da gre vem, na slovesnost spomin pohorskega bataljuna še Dmitra Novak ali vsaj na neko partizansko slovesnost ali pa Janez Janša. Potem smo že skoraj da zmagali. To so konkretne poteze, konkretni signali nam, ljudstvo, da sprejemamo, kar se nam je zgodilo, da si oproščamo, da smo sposobni pokazati kanček dostojanstva, veličine. Gospodje, odrastimo. Saj vem, boste rekli, skoraj da 50 let smo imeli eno resnico. Reš je, zdaj jih imamo več in prav je tako. Da naprimer Matej Škrivic, siten levičar, reče: Ne maram politike Jana za Janša, ampak dokazi proti njemu niso trdni. Da naprimer nek zaprisežen levičar lahko v nekem desničarju kdaj reče: Ima prav, Marko Crnkovič, Aleksandr Čeferin. In da bi nek skrajni desničar končno rekel v levičarju: Ima prav. Ko nas bo to zmoglo več, bomo zmagali. In domoljubje, gospod predsednik. Nekateri slovenski nadintelektualci ljubezen do domovine, do nacionalnih simbolov označujejo kot nekaj nizkega, neuredenega. Nekateri ne Slovenci v Sloveniji pravijo, da je poudarjanje slovenstva napad na nje. Ljubezen do domovine, da lahko ponosno kjerkoli na tem svetu rečem, da sem iz Slovenije, tudi ne vedo, kje to je. To je moja domovina, moja država, prijazna do mene, do vseh, ki v njej živimo, še bolj do tistih, ki niso slovenci. To je za me domoljubje. In, predsednik, spodbujaj tega. V tem globaliziranem svetu nas čez stolet ne bo več. Bo to svet brez čustev, brez doma, le bitka za materialnost. Pomagajte, predsednik, da nam bodo tekle solze, ko bodo zmagovali slovenski športniki in bodo igrali slovensko himno. Pa, kdorkoli bo v slovenških ekipah igral, spoštovanje jezika, kulture, vrednot svojih korenin, gozdov, gora, ljudi. Kako veliko nam je to pomenilo, konec 80-ih? Kako smo verjeli, da zmoremo, da bo ta naša lepa Slovenija skupaj z nami, vredna, spoštovana država. Narodimo to, ustvarimo bogato Slovenijo, poudarimo simbole, postavimo častno stražo pred, pred predsedniško palačo. Še več si izmislimo, da bodo tujci imeli kaj fotografirati. Ta naša zadrtost, rešimo se je. Domoljubje, sprava, ni slabo, predsednik. Vlada pa naj poskrbi za delovna mesta, da bomo lahko dobro živeli.